Predstavil vam bom tehnično stanje vozila Mazda 3, letnik izdelave 2017 z 99 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji izpušni lonec, odlično ohranjen, brez poškodb. Prema na levi strani, vzmet ter blažilnik, vse v odličnem stanju. Enako na drugi strani, prema, vzmet ter blažilnik, vse je odlično ohranjeno. Rezervoar za gorivo je brez poškodb, v odličnem stanju. Zaščita podvozja na levi strani in na desni strani. Odlično ohranjene. Ponjava pod motorjem. Prav tako, brez poškodb, v odličnem stanju. Na levi strani spredaj. Roka, manšete, končniki ter vzmetenje. Vse v odličnem stanju, dobro ohranjeno. Enako na drugi strani, roka, manšete, končniki ter vzmetenje, odlično ohranjeno. Prednji odbijač je brez poškodb, v odličnem stanju. Ima nekaj pikic od kamenčkov, vendar nič hujšega. Platišče spredaj levo je odlično ohranjeno in brez poškodb. Pnevmatika je letnik 2017 s 5 mm profila. Prag vozila na levi strani ima 2 manjši vdrtini. Ostalo je brez problemov. Platišče zadaj levo ima nekaj površinskih praskic. Pnevmatika letnik 2017 in 7 mm profila. Odbijač zadaj, brez poškodb, odlično ohranjen. Platišče zadaj desno ima nekaj praskic in malo korozije. Pnevmatika letnik 2017 s 7 mm profila. Prag vozila na desni strani je tudi brez poškodb. Platišče spredaj desno, manjša površinska praskica, pnevmatika letnik 2017 s 5 mm profila.